zanimljiva tale Podgora. Jaz uživam, da hodim po takih poteh. Kakšna lepota. Fantazija je tole. Mislim, povejte. Tole zelo pa je bila akcija. Sem prišel do vrha. Dajte, fantastično. Tale pa sigurno ni lačen. Evo, jaz odhajam na Kornate. To bo vrhunski dan. Kapetan je pritisnil po gasu. Moram paziti, da kam se ne zgubim. In dumo imam samo eno. Ja moram paziti. Bom, kako leti. Wow, kaj tole fantastično. Dajte, tole hiško, če najemeš, si pa car. Wow. Tole je otok Smokvica, najbolj južen otok Kornatov. Tukaj neko majhno naselje, zalivček, celka pjadaranc, jaht. Tole pa naj bi bila najlepša, najbolj znana restauracija na Kornatih. Imenuje se, ta otok se imenuje Ravni Žakan. Jaz sem prvič tukaj, mi je pa brat to že enkrat omenil, tako da slišal sem že. No, drugač pa lejte, kakšne hude jahte imajo tukaj. Najbrž so tudi cene temu primerne in lokaciji in kakšni ljudje hodijo. Še malo odbliži ta najbolj znana gostilna na Kornatih, Konoba Žakan. Drugač pa zanimivo, veste, da cene niti niso take hude. Kava je 19 kun, se pravi sem 2,60 €. Drugač pa, ful lepo, lejte tudi, kakšna idilična okolica. Grem pa sem še na hiter not pogledat. Lejte, ful lepo imajo zrihtano. Tudi WC-ji so ful hudi, tako da imajo res vrhunsko. Pač bi me rad ven dubu, zato da grem jaz gor tole pogledat. Upam, da bo nam kakšne hude probleme naredil. Bog ne dej čoven v ničo. Da nikje moram jaz izskočit ven. Jel možem samo toliko, da jednog izbacim? Tole zelo pa je bila akcija. Kele so me pripeljali do tistega čovna, pa sem mogel pa skočit pa dol. Ne je bilo tudi posnet nemožno. Evo, je pa Matjaž na vse mislo rekel, vzem seboj merelke, ker boš kaj šel pogledat in evo, jaz grem zale gor, tlele na hrib. To je ono, ki ste prej videli z one strani in mislim, da bo ful fantastično. Evo, zdaj grem sem le gor. Tle, če se jaz ne motim, naj bi snemal film Vine tu. Zato tudi mogoče so te hiške. Ne vem, lejte, to ne bom trdil, ampak ne glede na to, kaj je tukaj bilo, bo gor zelo zanimivo, tako da komaj čakam. Tole je noro, ali ne? Sam stoj pa glej. No, pa tle na to stran pa tudi, mislim, pravljica, čista pravljica. Sem prišel do vrha. Dajte, fantastično, zanimivo. To bi, to verjetno, da je bilo res za ta vine tu snemano. Lejte, ker jaz ne bi rekel, da so tukaj enkrat, bi rekel, ljudje živeli.
da je bilo to zaradi filma narejeno, drugač pa fantastično, lejte, ne, kakšni razgledi. Noro, sam to lahko rečem. Gremo še malo naprej pogledati to vasico. Res, mislim, jaz sem nad vsem tem navdušen, ker mislim, lejte, se to je fantastično, ne? Tlej gornik je na enem otočku na hribu. Lejte, dol, kamorkoli pogledaš, je tako lepo, da ne veš, kaj bi rekel. Evo, gremo v eno tole hiško pogledati, vidimo, kako je to noter. Aha, lejte, tlele so pa hmalo vse polomilo, tako da bom kar hiter. Ja, neč, sam plec je, ne? Oken je tam le bil, tako da zdaj, ne vem, bom jaz to malo preštudiral, lejte, unale hiša je tam le ful večja. Ne vem, me prav res zanima, bom tole naštudiral čez tega filma Vinetu in pol tudi probo pogledati, kaj so tukaj snemali, ker se veste, zadeva je taka, ko človek nekaj vidi, pa kaj je tam, je potem bistveno bolj zainteresiran za te stvari, kakor bi sicer bil. A, tukaj je tudi sam prostor. Eto, tukaj je še en vhod. Mečken moram gledati, čist za vsak slučaj, za kakšno kačo. Ja, tudi tukaj ni nič posebenega, ampak lejte, posebno je pa tole, ne, kaj pogledaš vse okolico, tako da, mislim, tole je res fantazija. Poglejte tele stene, drugač pa kamen je tukaj pa ful, ful oster, tako da, če padeš, si ga na J, aha, ne, me je malo strah ratalo. Če bi veter zapihal, te lahko dol vrže. Sicer bi voda pol, samo v teh primerih je po mojem voda trda k beton. Če stukle visoc ga padeš, pa če še ne znaš v vodo skočiti, se eni skačejo, ampak jaz to ne znam, vam popraviti spovem. Ne, ne, tle pas, ne, ne, ne. Sej bom šel čez ta čoven, pa je stvar rešena, tako kot prej. Huža, kako si lep. Počakaj, Marko, počakaj. Evo ga, smo že. Evo. Thank you. Bye. Evo pa je operacija uspela. Zdaj smo pristali v vasici Brulje na Kornatih. Tukaj smo se uparkirali. Tukaj je ena konoba Robinson. V glavnem, lepo vse ful zgleda. Matjaž, dobro si me pripeljal, tako da... Evo, zdaj imaš pa možnost, da greš malo, da gremo malo okrog. Ja. Vasico pogledat, pa kaj le gor se poklont Anteju, to je pokojni lastnik gostilne Ante. A ja? Ja. No, jaz bom šel gor, drugače pa lepo tukaj, ja. Lejte tega gospoda. Isti gospodin, ki moj garfo. Moco, a, si zmatra, ne, težko v te vročini, ne, ja, ja, si pa lep. Tole je vasica Brulje, že povedal, tole naj bi bila edina trgovina na Kornatih. Evo, lejte, tole, jaz zrem zdajle kele gor na hrib, da če bi ravno kar rekel, Matjaž, kaj si rekel, da če imaš takole hiško, pa Marino, pa Marino, si pa zmagal. Je pa, sprav vse je naredil. Tole je bila odlična ideja, da grem na tale hrib. Lejte, že zdaj, ko sem sam malo gor prišel, kakšen lep razgled, tako da komaj čakam, da bom gor. Zanimiva tale pot gor. Jaz uživam, da hodim po takih poteh. Čeprav je vroče, meni tudi celo energijo daje. Tako da, fantazija.
malo ljudi je, ki bi šlo v ta kamen, mi rekli, kva če me sle gor in brez sveze. Ampak, meni je pa to užitek, ki bom pa gor, ki bo pa razgled, to bo pol pa sploh čista pravljica, bote videli. Više kot grem, lepše je. Tako da, res, tole sem pa res vesel, da sem te stvari videl, doživel, vam povem en sam užitek. Prispel sem do cilja, tukaj je menda pokopan en domačin dol, neki ante, tako mi je Matjaž rekel, ampak dobro, jaz nisem šel zaradi tega, lejte, kašni razgledi. Poglejte to, mislim. Jaz ostanem brez besed, lejte, otok par otoku, lepo plavo modro. Mislim, fenomenalno in to, na katero koli stran pogledaš, je to neverjetno. No, tam dol na uno ste že videli, mislim, fantazija. Poglejte tegale, tale pa sigurno ni lačen. Kuk je debu. Muc. Zdaj smo pa prišli v kraj Opat. Imamo pol urca časa, da gremo nekaj spit, ker nazaj bomo mogli čez most med Celino pa Murterjem. In se ob šestih odpre in tu pač pomeni, da če ne bi mogli pa pure tam čakati. Evo, gremo pa semle nekaj spit na hiter, pol pa naprej. Smo pa to še vedno na Kornatih. Zdaj bomo šli pod mostom, ki povezuje Celino pa otok Murter. Na levi strani je Celina, na desni otok Murter. Tu se ob šestih odpre, ne vem točno koliko časa je odprto in se da iti takole čez, ker v nasprotnem primeru bi mogel kar veliko kilometrov narediti, da bi prišli. Pa je našega izleta na Kornate konc. Žal, bilo je super. Tole so že apartmaji, kjer sem jaz noter. Tukaj le parkiramo. Ampak dneva še ni konc. Gremo potem še nekaj pojest, tako da lep dan. Dobro jutro. Naj vam za konc videa še malo povem odtise od včerajšnjega dne, ko sem bil na Kornatih. V glavnem, fenomenalno. Jaz sem Matjažu ful hvaležen, da me je pelal na tak način na Kornate. Kogar ste videli, to je neverjetno. Vsi tisti zalivčki, en lepši kot drugi. Res, jaz sem sam občudoval in sploh ne vem, kdaj je čas minil. No, edina slaba stvar vsega je bila to, da je vse prehiter minilo. Jaz bi kar še rad videl, da traja. Najboljše odločitev do vsega je bilo to, da sem šel rečmo gor na un hrib. To, če bi bil čas, bi šel še na bistveno večjih. To so fenomenalni razgledi. Kako je bilo lušno gor iti? Jaz najbrž zato, ker je bilo tako lepo. To sem kar letel gor. Užival, ko sem delal slike, videe, mislim, res neverjetno. Neverjetno. Pa tiste stene tam, ki ste videli, ne, tam je bilo tudi fenomenalno. Zdaj, če bi bilo več časa, bi jaz tam malo z tistih sten dol skakal, pa to ne glih tam iz vrha, bi najdel tam do ene 7-8 metrov se je še upam skočiti, več se ne upam. No, tako da res, res čudovita izkušnja. No, pa, ko smo pa nazaj prišli, smo šli pa še nekaj dober pojest, tako da je bil
dan perfekten. Tam, ko smo jeli, smo tudi še potem pozno v noč debatirali. Matjaž je človek, ki veliko stvari v življenju ve, ki je že veliko ustvaril, veliko izkušen ima in pogovarjati se s takim človekom je tudi, bi rekel, mislim, ful zanimivo in ful koristno. Pa če sem iskren, bi skoraj človek mogel reči, da takmu človeku bi mogel plačati, če se je pripravljen s teboj pogovarjati. Malo čudno se to šliš, ampak hočem sem reči, koliko je vredno poznati enega tacega človeka, koliko izkušen lahko od njega dobiš, informacij in tako naprej. Tako da, to je to. No, gledajte pa videa tudi naprej, sem prepričan, da ne bojo nič manj zanimivi. Mrskaj zanimivega bom še videl, tako da gledajte vsak dan ob 21.00 na mojem YouTube kanalu ga objavim. Pa če še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, sam tis rdeč gumb, naročite se, kliknite, pa potem še zvonček. To je toliko samo, da ne bote kakšen moj video zamudili, ki ga bom objavil. Nič, mejte se.